Za tiste, ki ste se ravno kar priklopili, danes govorimo o knjigah in naših bralnih navadah. In seveda, enega gosta je bilo treba privleči, pa smo privlekli enega, ki rad bere, poleg tega je pa med drugim postal tudi pisatelj. Jure Godler, dober dan. In poleg tega se je potikal okrog vaše stavbe in nimajo kaj početi. Te je bil še pogledajši razlog. Ja, kdo bi si mislil, da ga lahko na ulici najdeš in privlečeš v studio? Tako. Hvala za vabilo, z veseljem. Mogoče najprej, ker smo na narodno-zabavni televiziji, ja. Ti pa si tudi skladatelj pa glasbenik. Ja. Se vem, da večinoma poslušaš klasično glasbo, ampak me pa zanima, kakšen je tvoj odnos do narodno-zabavne glasbe? Narodno-zabavna glasba, tako kot vsa glasba, na njo gledam na tak način, da jo delim na dobro pa na slabo. In tako kot je pri razno raznih pop oblikah prisotna dobra pa slaba glasba, je za moje pojme prisotna tudi pri narodno-zabavni glasbi dobra pa slaba glasba in to se pa začuti. Pa tudi, da ne bom tlele zdaj preveč izločil, tudi pri klasični glasbi je dobra pa slaba glasba. Tako da jaz imam rad dobro glasbo. In kakšne avsenike, slake, večkrat gledam na YouTube kakšne posnetke iz 50-ih let, ki so bili, bi rekel, v največjem... Tako napravljeni kot ti. Tako kot jaz, ampak s harmonikami. In to si z veseljem pogledam, ker se vidi eno vrhunsko obrtniškost tako pri kompoziciji, kot pri izvedbi. In to je tudi danes še prisotno pri mnogih in pri mnogih odsotno. Zdaj, glede na to, da sva pa tule zaradi branja in knjigi in ti kot pisatelj, ja? Se upravičujem. Skomponiral sem enkrat tudi narodno-zabavno skladbo za našega nekdanjega premijeja Marjana Šarca, ki je bil še Serpentinšek na RTV Slovenija in je rekel, da njemu napišem za njegov lik Serpentinšek polko in sem napisal Serpentinšek polka šnel. Šnel? Zer šnel. Govorila je pa o tem, kako Serpentinšek v enem teatru rihta luči in potem se luči pokvarijo in je predstave konc in njega pokličejo, da razreši situacijo. Vem, da je refren takšen, da Serpentinšek poje fajn ga povuki, pa ženske, da vidimo, če dela, fajn ga povuki, da vidimo, če dela. Takole je šel refren. To sem mogel dati sebe ven, ker noben ne ve za to. Ja, mogoče bo naslednja skladba tudi kakor narodno zabavna za aktualnega predsednika. Knjige in tvoje pisateljevanje. Zdaj, moram te vprašati, a se ti počutiš kot Tauženc Kinsler? Počneš zelo veliko stvari, ne? Kako si pristal tudi na tem, da boš knjigo napisal? A je to po tem sistemu, da pravi dec more posaditi drevo, pa otroka narediti, ne vem, Godler more pa vsaj knjigo napisati, če ne? Z enega zornega kota je tako, z drugega zornega kota je pa ravno drugače. Namreč imam smolo v življenju, da sem rabil ogromno časa, da sem ugotovil, kaj je res tisto zame. Pa ne bom rekel, zakaj sem bil upoklican, ker toliko poln samega sebe nisem. Ampak rabil sem dolgo časa, da sem ugotovil, da imitiranje ni zame. Pa me marsikdo pozna iz imitacijskih vod. Da sem ugotovil, da stand-up ni zame. Marsikdo me pozna iz tem, ker sem začel pri Sašu Hribarju leta 2002-2003. In kdor me pozna iz nekih vod tam iz leta 2000 in naprej in me spremlja še danes, si misli, ta pa res vse počne. Pa v bistvu vse, kar zdaj počnem in v katerem sem se najbolj najdel, je televizijsko vodenje in pisanje romanov. In jaz mislim, da bom pri tem ustrajal tudi dokler bom hodil. No, tipično slovensko vprašanje, ki verjetno od vsega, kar bova danes povedala gledalce, najbolj zanima, ali se od pisanja knjig da živeti? Koliko denarja to prinese ena taka knjiga?
Se pravi 586. V bistvu. Ne, Tadej Golob je rekel, da ima to srečo zaradi svojih romanov, torej te njegove trilogije, da so tako uspešni, da lahko zdaj od tega živi in se temu posveča. Ne? Uh-huh. Tudi nekako sem začutil, da je poskusil, ne? In če to ne bi bilo tako finančno uspešno, zdi se mi, da je nakazoval, da bo prej zaključil to serijo, zdaj se mi zdi, da jo bo pa kar vlekel, ker očitno od tega lahko živi in mu tudi dela veselje. Absolutno verjamem, da je to in čestitke gredo seveda njemu. Bi pa pokomentiral eno stvar v zvezi z marsikaterim slovenskim pisateljem, pisateljico in pisanjem knjig. Marsikdo napiše knjigo, pa napiše dve knjigi, pa reče, je pa kaj zdaj, zakaj jaz nisem bogat, kaj se pa dogaja, tu se sem dve knjige napisal. Kaj pa Agatha Christie, ki je napisala tri knjige na leto, a pa še več. Georges Simenon, francoski pisatelj, ki je napisal, ne vem, za časa življenja čez 100-200 romanov. Ne? To je, jaz mislim, da se ljudje ne zavedajo, če gre za pisateljevanje, da je treba pisati konstantno, tako, ne vem, natakar gre v službo ob povdne, pa polnoči konča, tako mora pisatelj pisati konstantno. Stephen King, recimo, so ljudje, ki konstantno pišejo in tega mislim, da manjka pri nas. Da je ogromno, da so zelo glasni tisti, ki napišejo eno knjigo in od nje nimajo seveda nič in se potem pritožujejo od pisanja se v Sloveniji ne da živeti. Jaz mislim, da se da še kako dobro, če si priden, pa deloven, pa marljiv in če posvečaš, če razdeliš svoj čas, ki ga preživiš v dnevu, tako kot je rekel, mislim, da Stephen King v romanu v knjigi On Writing, o pisanju, da treba posvetiti 3 ure na dan branju, pa 5 ur plus na dan pisanju. Ne. Potem debata, a se da živeti od pisanja knjig, hiter zbledi, ker se vse zgodi tako hitro, po moje. Ne. Ja, in zgleda, da si se ti tega lotil tako obrtniško, ne? Ker nekje sem zasledil, da ne čakaš na vdih, ampak da dejansko si zastavil, ne vem, 4 strani na dan ali 2000 znakov. Ja, to je ena zadeva, ki, jaz imam eno tudi smolo, veliki dolov sem imel, pa jih še vedno imam, tako kot v nastopaškem smislu v mlajših letih, kasneje v pisateljskih, in sicer sem to po Ianu Flemingu povzel, ki je tudi sam zase rekel, da ne čaka na vdiha in sem videl, da to zelo, ta metoda pride prav tudi meni, ker če bi čakal na vdih pa neko vrhunsko idejo o eni stvari, ne bi napisal nič, ker to spoko v današnjih časih, ko je toliko distrakcij, pa YouTube, pa Facebook, pa ne vem kaj še vse, moja pozornost je zelo na tankem ledu in tako ne bi nič napisal. Tako da, ko imam enkrat tisti prvi osnutek narejen, se lepo usedem in grem čez in takrat si pa prvoščim popravljati in tako naprej in tako dalje. In nastane potem končna varianta, ki zna biti precej drugačna od prvega. No, ravno to sem te hotel vprašati. Ne vem, enkrat me je Mulc moj vprašal, pa oče, kako to napišejo tako knjigo, kako, a veš, na koncu zvemo, da je un ta tret ubil tega, mislim, in moram priznati, da mu nisem znal odgovoriti, a se tak roman dejansko začne na koncu, da ti vidiš razplet in potem nazaj. Težko rečem, no, in zdaj avtorja sprašujem, kako nastaja nek kriminalni roman, kako sta recimo ta dva tvoja nastala? Moj ustvarjalni proces, jaz lahko zase govorim, kako pišem, je... Ker verjetno so različni, ne? Absolutno, absolutno, ker gre se tudi za sam žanr, ne? Ne vem, nek pisatelj, ki ne piše razvedrilnih romanov. Moji romani so razvedrilni. Kljub temu, da gre za kriminalno vohunske romane, gre za delno komične romane. Jaz rad upletam vse žanre. Konc koncev, tako kot pri Shakespeareju, vsej
vsaka igra njegova ima malo tragedije, ima malo komedije, ima malo drame, vsega je. Jaz rad ganem bravca, zdaj pa, a je to, da ga nasmijim, a je to, da se zgrozi. Rad vidim, da zmotim nekoga. Da ja, ali da tako živčna rata, kot sem jaz, ko sem Filipa Novaka spoznal in me živciral takoj, ne? Ja, to se rad potrudim, da naredim na ta način. In največ časa mi vzame pri knjigi ravno to modeliranje sinopsisa oziroma celovite zgodbe knjige, kaj se bo zgodilo. Samo pisanje je mačji kašelj primerjavi s tem, da se zmislim zgodbo, da jo, se spomnim, like, da jo vežem, da ima smisel, da ne pade, bi rekel, bralčevo zanimanje, ko bere in to, da je suspens. In v prvem romanu se je to začelo z celovito idejo tega magnata poslovnega, ki je, seveda sem pritiravil, groteskno, bil tako bogat, da je v bistvu imel v lasti večino slovenskih podjetij, na vseh področjih. In to je bila izhodiščna ideja, iz katere sem izhajal pri prvem romanu in potem sem lika ustvaril in tako naprej. Pri drugem je pa zanimivo, sem pa začel z zadnjim poglavjem, ker sem vedel, kakšen bo razplet, ne bom ga povedal gledalcem in gledalkam, ker bo tako imenovan spoiler, to se pa ne sme. Smo videli pri predsedniku republike, da se to ne sme. V glavnem noben ne umre, ampak se pa ne sme, ne, spoilat. Pri tretjem delu spet razvijam od začetka zgodbo in tako. Jaz bi rekel, da je popolnoma odvisno od človeka, pa od navdiha, pa tiste osnovne ideje, ker mislim, da za vsak roman mora biti ena osnovna ideja. Kaj se bo zgodilo? In kaj pa tehnično, ne? A mora pisatelj iti na vse lokacije, ki jih opisuje, zato da ne naredi kakje neumnosti? Ali, recimo, vem, da nekje sem prebral tudi o Tadeju Golobu, da je šel k forenzikom se pogovarjati, ne, da je dobil neke tehnične podatke, ki jih je potem lahko uporabil v romanu. Ne. Jaz mislim, da je ne fair, da nekdo piše knjigo v enem kraju, ki ga ni doživel na lastno pest. No, zdaj spet odvisno, kakšen žanr je. Ne? Če gre za neko kriminalko, pa se en del zgodi, ne vem, na Nizozemskem, pa če je to... Jaz se sam z vlakom čez pelem. Ja. Jaz recimo ne bi mogel pisati v nekih krajih, ki jih nisem doživel, ker bi imel občutek, da mi Google Street View ne bi znal opisati tako lepo teh podob, da bi jih lahko kvalitetno podal. Zato sploh v romanu Vohun, ki me je okužil, ki se dogaja tako v Avstriji kot v Italiji, v Angliji in Sloveniji, sem vse te kraje obiskal. In to je tudi zanimiv občutek, ko človek piše, ker sploh če piše med lockdownom, sred zime, se spominja teh krajev in je toliko lepš. Toliko bolj uživam potem v pisanju. No, letos ne, ker ni lockdowna, pa je malo težji, ker sem povsod sam za mizo, ne. Ja, zdaj, glede na to, da Filip Novak, ne, torej za tiste gledalke in gledalce, ki morda niste še prebrali nobenega od vohunsko-kriminalnih romanov Jureta Godlerja, Filip Novak je glavni lik, zelo neroden detektiv. Recimo temu kriminalist. Tako, kriminalist, ja. Obveščevalna služba. Ja, Sova. Tako, ja. To sem hotel vprašati. On pregloboko gleda v kozarec. A si ti kot avtor te knjige se mogel spoznati dobro z prikritim alkoholizmom? Vedel sem, kakšno bo vprašanje v trenutku, ko si rekel, globoko pogledal kozarec, zato sem se začel smejati, ko zgodi, pred punchline-om. No, seveda je treba se poglobiti v tematiko, v kateri pišeš, ne? Če bo Tadej Golob šel k forenzikom, da mu razložijo, kako identificirati truplo, ki mu manjka glava, pa bom verjetno tudi jaz pogledal globoko kozarec, da mu lahko napisal poglavje 10.
Kje si pa najdu to, da, da drug lik je pa tujc, ne? Angleš. Ja, ja. Moj nam... Spencer S. Spencer. Spencer. Tako, sredinski Spencer je za Spencer. Spencer na kubik. Hotel sem napisati en vohunsko kriminalen roman, ki ne bi bil tako resnoben, kot so romani recimo Johna Le Carreja, ki je kot nek odziv romanom Jamesa Bonda prvi začel pisati realistične vohunske romane. Se pravi, začel je pisovati, kakšne zgodbe se dejansko dogajajo v realnih obveščevalnih službah. Ne, to ni nič ekstravagantnega, nič eksotičnega, nobenih avtov, nobenih Q-jev, ki so v kleti in delajo ure z laseri, pa tako naprej in tako dalje. In me so te romani vedno bili preveč resnobni, primarno zato, ker jim manjka komičnega duha. Nisem pa hotel biti zdaj v nekem žanru, kakršen je Austin Powers, ki je pa groteskna parodija. Ja, to je pa res parodija. Ne? Ja, in sem tu iskal neko umestno pot, kjer bi ohranil neke prvine nekega realističnega dogajanja v obveščevalnih vodah, v vohunskih vodah, hkrati pa toliko zabavo nekoga, da se bo tudi nasmejal, ko bo to bral. Ker nisem oboževalec romanov, ki bi se dogajali v svetu, v katerem živim, nespremenjeno, realistično preveč. Jaz, če vzamem v roke knjigo, rad vzamem knjigo Agathe Christie, ker je toliko odmaknjena, ali pa Lena Daytona, ali pa kakšnega vohunskega pisatelja, ko so stvari lih toliko odmaknjene od nas, da ne moramo reči, da se dogajajo v realnosti. Ne? In tu sem našel poleno sredinsko pot, ki je na nek način z eno nogo v neki satiri komični, z eno nogo pa v resničnem svetu. Koliko romanov bo nastalo z Filipom Novakom in Spencerjem S. Spencerjem? Ja, dokler bo šlo. Enkrat je lik Marjana Šarca, spet ga omenjam, na radiju Gaga, ki sem začenil, je bila enkrat ena tema, ne vem, mislim, da je šlo za Falcona. In je rekel, Drnovška je imitiral takrat. In kot odgovor na to vprašanje, koliko jih pa še bo, dokdaj boš pa še to pisal, je rekel za Falcona. Je rekel, dokler bo šlo, potem bojo naprej leteli Kitajci z njim. Tako bi jaz rekel, dokler bo šlo, bo šlo. Imam pa še, bom rekel, kar neki idej za najmanj pet. Ampak trenutno sem sfokusiran na tretjega, ki pride ven v jesenskem terminu, se pravi oktobra. In bo rdeč roman. Toliko izdam. Prvi je bil zelen, drugi je modr, tretji pa rdeč. V bistvu celo mavrico bom dal čez. No, ja. Ta spektar potem ne bo tako kratek. To me zanima, glede na to, da si rekel, da te televizijsko vodenje pa pisanje v bistvu najbolj zadovolji, oziroma da si spoznal, da je to tisto, kar rad delaš. Ja. A se vidiš kot pisatelja tudi v nekem drugem žanru? Zdaj si tukaj izlumil dva lika, tematika ti je blizu, ker si ljubitelj vohunskih romanov, komika ti je blizu, ker si sam jo precej ustvaril, oziroma ta humor, in to si nekako združil in tukaj imamo zdaj take zabavne, satirične vohunske romane. A se vidiš, da bi napisal pa čist nekaj drugega, ne vem, ljubezenski roman, recimo? Absolutno se vidim, da bi napisal, mogoče ljubezenski roman na to področje, mogoče zaenkrat ne bi. Bolj erotičen. Bolj erotičen, glih sem pa to reči. Bolj eksplicitno, recimo temu. Drugač pa imam ogromno idej, ki bi jih lahko prevedel v romane,
ki ne bi bili kriminalni, ne bi bili niti zabavni, ampak se bojim, da jih ne bi nikoli končal. Ker nekoč sem začel pisati en roman, ki je bil, ne bom rekel filozofski, bil je pa razmišljujoč, se pravi, ni bil zabaven roman, ki bi ga človek vzel na WC, ga prebral in ga odvrgul. Pač noben, roman, ki ga noben ne bi bral. Točno to sem hotel reči, ja. Z drugimi besedami. In ga nisem končal, primarno zaradi tega, ker to vrstno pisanje se mi pa zdi, da pa nima takšnih rokov oziroma deadline-ov, kot ima to vrstno pisanje. Ker tu je treba v določenem času moram imeti roman napisan, ki mora imeti smisel, ki mora imeti obliko, zgodbo in biti kolikor se da zabaven. Pri razmišljajočih romanih pa to ne vem, če bi ga spelo do konca, tako bom rekel. Tako da te romane rajš berem po drugi strani, razmišljajoče. In ob tem razmišljaš, kako ga je ta človek sploh spelo do konca? Kako ga je ta človek sploh spelo do konca? Je mogel imeti res eno, recimo Joyceov Ulysses je en tašnih romanov, v katerem neizmerno uživam. Čeprav je spet druga stvar, Joyceov Ulysses je zabaven roman. Zelo. Kot človek enkrat ve, zakaj gre in ga razume. Drugače pa naporen, ne? Drugače pa zelo, zelo naporen, ker je težko je prepoznati kontekst in težko je prepoznati, na kakšen način to Joyce piše in kaj se v resnici tam dogaja. Če pa človek prej prebere spremno knjigo o analizo romana Ulysses, pa hitro vidi, da je to v bistvu en roman, zelo preprosto zgodbo, z zabavnimi liki in njegova posebnost je, da je vsako poglavje napisano v drugem slogu. In ko to človek prebrodi, uživa 100 na uro. Danes smo naše gledalke in gledalce spraševali, katero knjigo so nazadnje prebrali. Okay. So bili zanimivi odgovori, ker nekatere so res bile v domačem branju pred 30 leti. Katero knjigo je Jure Godler oziroma katero si ti ta zadnjo prebral? Končal. Končal, ker ene par sem jih začel brati, ampak mi je enostavno čas ne dopušča brati naprej. To je bil roman Anthonya Burgessa, avtorja Peklenske pomaranče, mimo grede. Tremor of Intent. Trzaj namena, ne vem, v angleščini sem bral, ne vem, če obstaja slovenski prevod. Gre prav tako za vohunski roman, ampak napisan v njegovem stilu. V zelo, zelo, zelo neprosojnem slogu, v težki prozi. On se je tudi zgledoval po Joyceu in je... Včasih ga je težko brati, ampak mi je všeč, kar da človeku misliti. Ga ne prepusti, tako kot te moje cenene knjige, da gre po svoje. Ja, nač, bomo počakali na tretji del. Je super. A naslov že vemo? Vemo, ampak ga ne bi rad razkril še za enkrat. Rdeča knjiga bo. Krasno. Jure, hvala, ker si bil naš gost. Hvala za vabilo, z veseljem. Težko te je bilo poslušati, ampak kar je treba, ni težko, sploh če si plačan za to. Drage gledalke, dragi gledalci, mi nadaljujemo seveda z dobro domačo narodno zabavno glasbo, pa le berte, pa magar Jureta Godlerja.